Hello, kako ste? Jaz sem že ful boljš, imela sem korono, na Instagramu sem to že povedala, tukaj še nič nisem povedala. Nič hujšega, tako da brez skrbi, še 2 dni karantene imam in pol sem free. Yes. Ampak sem se pa saj zdaj spravila editati vlog izpred kar nekaj časa nazaj, kad sem imela skupaj z Maticem rojstnodnevno zabavo, njegova sestrična Maja je imela pa vselitveno. Tako da smo kar vsi trije skupaj praznovali in je bilo ful dober. Snemala sem sicer vlog, ampak sem prepozno začela in nisem nobenega začetka in zato zdaj tale uvod snemam. Jaz upam, da vam bo video v redu. Imeli smo zabavo takrat, ker še nobenih teh ukrepov ni bilo, tako da don't worry. Kaj še? Še kaj jaz ga zapovedati? Ne, to, da sem se tako pozno spravila editati zaradi tega, ker je vsem v igri bil alkohol in sem bila kar tako, o boh, kaj smo delali, raj ne bom zelo takoj gledala. In hotela sem pa prav za ta video, da imam jaz en spomin, pa da malo spremenim eno temo te korone, pa da malo poživimo vse skupaj, pa da se malo nasmejemo mogoče. Tako da ja, uživajte, radi se imejte, pa upam, da ste zdravi, tako da se vidimo naslednjič. Čau, čau. Let's go, baby. Pa ne smoj se. Noge mi je strapali. Še jest ne smijem normalno. Ej, Matis. Dej, Matis, pa trebam. Ja pa. Kam to? Je to bila drina. Motherfucker! Yeehaw!